Torej, dobrih 14 dni nas še loči od osrednje prireditve v občinskem prazniku in kot je to običaj, tudi letos zaključujemo nekatere projekte. Nekaj jih še bomo do same prireditve, približno 5 pa jih je ostalo še za jesen, kajti nekateri od teh projektov so še v izvedbi, nekateri pa bodo tudi so šele začeli, vendar pa bodo, kot je predvideno, takrat tudi končani. Če malo pogledam v zgodovino projektu ali pa tudi tega projekta v uvodu, potem lahko povem, da smo zadnji večji projekt v naši občini na cestni infrastrukturi končali pred 8 leti, torej leta 2010. Če se spomnite, smo svojemu namenu predali 9. julija 2010, torej novo vpadnico v Rogaško Slatino, ki je bila velika pridobitev tudi za zdraviliško jedro oziroma za same hotele. Ta projekt je bil vreden dobra 2 milijona in za tisto smo uspeli dobiti dober 1 milijon evrov evropskih sredstev. Namreč do leta 2010 so še bila na razpolago evropska sredstva tudi za cestno infrastrukturo, po letu 2010 ne več. No in na cestni infrastrukturi je tale današnji projekt največji. Še predvsem pa ima težo tudi z tega vidika, ker smo sredstva zanj v celoti zagotovili iz občinskega proračuna za samo gradnjo v zadnjih 2 letih. In če še eno primerjavo povem, torej tudi severna vpadnica, če jo tako imenujemo preko Stritarjeve ulice, je pomembna za turistične subjekte, za hotele. Tudi tale povezava z mestom Rogaško Slatino je izrednega pomena ne le za občane, to tako ali tako, ampak tudi za goste in pa kot temu se večkrat izrazim, turistične subjekte. No in če preidem iz tega splošnega uvoda na ta današnji projekt, ko smo ga poimenovali lokalna cesta na Zdraviliškem trgu, potem smo pred 5 leti izdelali neke vrste idejno zasnovo, kjer smo želeli promet v celoti omakniti pod zemljo in nad tem narediti še en park. V štartu smo to seveda predstavili glavnemu soglasu dajalcu Zavodu za varstvo kulturne dediščine in pa dvema najbližjima sosedoma, lastnikoma hotelu Donat in pa Grand Hotel Rogaška. Oba dva sta potrdila ali pa izrazila zadovoljstvo nad tem predlogom. No in temu smo mi sledili do leta 2016, ko pa smo izdelali že naslednjo fazo projektne dokumentacije. No in ko smo pa takrat predstavili te projekte lastnikom hotelov, pa so nekako nam jasno povedali tudi v pisni obliki, da se z galerijo podzemnim prometom ne strinjajo. To je za nas tudi pomenilo razmislek, kako naprej. Odločili smo se, da je to neke vrste ozko grlo v samem mestnem središču in da je vredno narediti napore, kako zagotoviti javni interes. Javni interes pa je to, kar vidite danes, torej razširitev vozišča, nove površine za pešce in pa kolesarje. To smo naredili v približni dolžini, torej 400 metrov in zato pridobili soglasje tudi vseh ustreznih soglasodajalcev. Torej, vsebina samega projekta je, kot sem omenil, rekonstrukcija ceste v dolžini 400 metrov skupaj z razširitvijo. Na novo je postavljena tudi javna razsvetljava. Pod zemljo se je marsikaj dogajalo, tisto, kar se zdajle vidi, je asfalt, seveda ni omembe vredno, ampak dokaj zahtevno smo reševali tudi odvodnjavanje cvetličnega hriba, kjer je deloma do zdaj potekalo pod podhodom med terapijo in pa Grand Hotelom Donat v zdraviliški park. Zdaj smo večino tega preusmerili pod to lokalno cesto, preostane nam še, da to spojimo z vodotokom oziroma z ločnico v naslednji fazi. Ko sem razmišljal, kaj vse je specifika tega projekta, bi jo nekako strno v naslednje vsebine. Torej ne spomnim se, da bi imeli 8 nadzorov pri kakršnem koli projektu. Tukaj smo jih imeli. Zdaj prvi seveda je glavni gradbeni nadzor, drugi je bil nadzor ali usklajevanje strani sodelavcev strokovni služb občini, tretji nadzor je bil strani spomeniškega varstva, četrti strani varstva pri delu, peti strani hotelirjev, šesti strani občanov, sedmi strani gostov in še tisti najpomembnejši, zaradi tega, da smo sploh soglasje dobili, je bil nadzor nad arheološkimi izkopaninami. Drugače nismo dobili soglasje Ministrstva za kulturo, pa mimo grede za te izkopanine smo morali plačati 10 000 evrov. Brez tega tudi tega projekta ne bi bilo.
Tako pač je v naši državi, težko razumem, jaz sam pa verjamem, da vi tudi. Druga specifika, torej, ki sem jo omenil, je, da smo reševali tudi odvodnjavanje zalednih vod območja pod Janjeno. Zraven smo morali na zahtevo Telekoma in Telemaha vgraditi še zaščitne cevi za njihove kablove oziroma infrastrukturne vode. Zraven smo naleteli še na zahtevo Adria plina po premestitvi primarnega voda, kar je zopet bila neke vrste specifika in podaljšalo celotno izvedbo. Bom se tu ustavil, ne bom zahajal še v neke podrobnosti, mogoče še samo to. Prisluhnili smo želji predvsem dveh glavnih hotelirjev, da smo izvajali dela v obdobju, ko ni prevelikega števila gostov v Rogaški, zato je tudi izvedba potekala v dveh fazah, ena jeseni lanskega leta, druga pa v spomladanskih in deloma poletnih mesecih letošnjega leta. No in ko potegnemo črto pod vse to, potem mislim, da danes izdelek izgleda zelo lepo. Izgleda zelo lepo, mogoče tudi zaradi zahtev spomeniškega varstva, ki so vztrajali in zahtevali, torej, da mora biti veduta na oporni zid ravno takšne, kot jo danes vidite. Ta veduta nam je pa v zadnjem času kar blizu pri kakšnih drugih idejah v Rogaški Slatini od istega soglasodajalca. Izvajalci so znali reči, ko je prišla gospa iz Zavoda za spomeniško varstvo, je zarisala, tije trije kamni ne velajo, do jutri druge. Seveda, iznajdljivi izvajalci so kamne obrnili, pa je bil drugi dan vse v redu, ampak vse pa ni bilo tako enostavno. No, če zaključim z predstavitvijo, potem lahko samo povem, da je vrednost celotnega projekta 670 tisoč evrov. Že sem povedal, da smo sredstva zagotovili v občinskem proračunu. Mogoče še dve specifiki, ki sta povezani tudi z spomeniškim varstvom. Ograja na temle opornem zidu je morala biti ravno takšna, kot je ta. Če bi lahko dali normalno cestno, bi bila dvakrat cenejša, pa ni šlo. Pa tudi manjkajo še nam nekatere zasaditve, ker trenutno ni tistih rož pa dreves v Sloveniji, ki so jih oni zahtevali oziroma predpisali. To nam še sledi v bližnji prihodnosti. No in če se ob tem ozrem še v prihodnje, verjetno ste lahko sami zaznali, da zgodba na temle mestu ni zaključena. Mi projektiramo drugo fazo, ki pomeni tudi odstranitev tega opornega zidu, razširitev vozišča in dodatne površine za pešce in kolesarje, vse do krožišča pri avtobusni postaji. Podaljšali bomo tudi še meteorni kanal. Zraven pa moramo vmes pridobiti še en del zemljišča, ki pa ni tako enostavno, glede na to, kakšen postopek moramo tudi zaradi tega speljati. Ampak verjamem, da v bližnji prihodnosti, dveh let, bomo tudi še ta del spremenili. Ko sem pri zaključku investicije, bi želel zahvaliti se še nekim ljudem, ki so bili ves čas sprejeti v tudi ta projekt. Zdaj, najprej mogoče informacija o izvajalcu. Na javnem razpisu je dobilo dela podjetje Marko Marknival iz Vidma pri Ptuju. Nosilec projekta je bilo podjetje Voc iz Celja. Največ dela pa sta seveda opravila kot podizvajalca domača izvajalca, podjetje Tadina Gradnja in pa gospod Marjan Bračun, gradbena mehanizacija. Če si drznem pokomentirati, kaj je to tudi za vaju dva pomenilo, mislim, da je bil en nov izziv, pa ne toliko, da ne bi že daj kakšnih podobnih projektov izvajala, ampak predvsem z tega vidika, da je bilo treba delati pod prometom, da je bilo treba istočasno upoštevati mnenja hotelirjev, da je bilo treba upoštevati 3 in še več metrov pikiranja zaradi laporja, da je bilo potrebno upoštevati tudi zaledne vode in pa neurja, ki so se vmes zgodila in še bi lahko našteval. To rečem zaradi tega, ker se vam želim zahvaliti za takšen pristop, ki sta ga obrala skupaj z sodelavci, da smo lahko nekako vse skupaj usklajevali tudi z občani.